V novomeški galeriji Krka je svoje vrata odprl že 45. dolenjski knjižni sejem, ki ima najdaljšo tradicijo v Sloveniji. Gosta prvega dogodka in uradne otvoritve sejma sta bila Desa Muck in Vinko Möderndorfer, ki sta spregovorila o knjižnih sejmih, knjigah in branju. Gosta pogovornega večera veljata za ena najbolj plodovitih slovenskih literarnih ustvarjalcev. Všeč mi je ful in ta domačnost in tako, no, jaz sem rajš take dogodke, da ni preveč wow pa ljudi pa nek pomp pa to. To se mi zdi glih prav, no. V Novem mestu je že po tradiciji ustvarjalno okolje, ne. Samo pomislimo, kdo je vse v Novem mestu. Kakšni literarni velikani od Keteja naprej, ne, kdo je vse bival v tem Novem mestu. Filmarji, tudi danes imate cel kup Gazvoda, cel kup odličnih pisateljev, ne. Sejem prirejajo Kulturno-umetniško društvo Krka, Knjižnica Mirana Jarca Novo mesto in Mestna knjigarna Mladinske knjige Novo mesto. Želimo spodbujati branje, spodbujati pomen znanja. In zato na nek način ustrajamo pri modelu, ki je skozi vsa ta leta pravzaprav podoben, in to je, da letno knjižno bero, se pravi knjige, ki izidejo od lanskega maja do letošnjega maja, predstavimo na ogled. V sklopu tega butičnega knjižnega sejma je med obiskovalci najbolj priljubljen ravno otvoritveni dogodek. Oba gosta smo imeli veliko zaupanje, veliko čast in veselje nam je bilo, da sta sprejela naše vabilo. Mislim, da pa tudi, da je odziv publike v dvorani potrdil, da smo izbrali prav. Do konca tedna bodo na sporedu še trije zanimivi literarni dogodki za ljubitelje pisane besede vseh generacij. Sicer pa lahko obiskovalci na sejmu kupijo razstavljene knjige s popustom.